Rad bi pokazal, kako šport odslikava življenje. In tisto, kar nas drži športnike skupaj, nas more voditi tudi v življenju. Športna ekipa razpade, če ni vrednot, ki so lepilo te ekipe, ki jih drži skupaj. In v življenju moramo trdno vedeti, kje stojimo. V športu vemo, zato so tudi odlični športni rezultati v Sloveniji. Včasih pa v življenju se izgubimo v megli. Diskriminacija se zgodi, ko nekoga izločiš iz športne ekipe, ker se ti ni zdi, da bi lahko pripomogel k igri. Nestrpnost se zgodi, ko mogoče tistega ta najbolj okrogo ga vedno damo v gol. Diskriminacija in nestrpnost sta oče in mati. Nasilje je pa njun otrok. In ko se zgodi nasilje, ko nekdo reče, ni fair, se postavite trdno na te vrednote in spregovorimo o tem. Ja, ni fair. In ko športna igra ni fair, mnogi odpadajo, nehajo igrati in izgubimo šport. V življenju je enako. Sam v življenju ne moreš iti ven iz življenja. Ampak si še vedno del tega. Tako da je zelo pomembno, da pogledamo, zakaj smo danes tukaj, zakaj nam gre v življenju, ker šele dober človek lahko vstopi v šport in potem je tudi šport dober. Sicer tega ni. Šport sam po sebi ni ne dober, ne slab, ampak je vedno tak, kakršni smo ljudje, ki ga igramo. Tako, kot nam zakoni postavljajo v življenju pot, tako nam pravila igre postavljajo v športu pot. Nikjer pa ne piše, da moraš biti fair. Ampak, če nisi fair, v športu postane gladiatorstvo. In če nismo fair v življenju, smo razočarani nad življenjem. Jaz vidim, da je med nami ogromno dobrih ljudi in glasnih ljudi. Je pa ena peščica tistih, ki so nasilni. Ampak, če bomo ti, ki nam gre za prave vrednote, tiho, bo ona peščica zmagala. Tako da ne se bati, stopte naprej, ker v zadnji drugi čakajo. Zato sem tu na tem svetu, zato igram ta šport in množica bo stopila za vami.